Z Igorjem Ebergantom so tako kramljali košarkar Matjaž Smodiš, gimnastičarka Jasna Dokolosolnik, atlet Igor Primc ter kolesarja Gora Štangel in Sandi Papež. Slednji se v svoji bogati športni karieri najraje spominja. Ja, še zmeram tiste balkansko prvenstvo Nov mest, pa olimpijada v Seulu, ki to je pač še želja vsazga vrhunskega športnika se udeležiti take velike prireditve. Mnogi nekdani uspešni športniki pa svoje bogato znanje prenašajo na prihodnje rodove športnikov. Gotovo si je treba najti ten poklic po koncu športne kariere in jaz sem že predhodno razmišljal o tem in ko se mi je ponudila taka priložnost, jo nikakor ne moreš spustiti iz rok. Dokler sem še aktivno tekmoval, seveda že nekaterim atletom svetoval, zdaj sicer delujem v slovenski vojski, ker pa seveda na drug način, ampak seveda povezan s športom, torej gledam to, da tam se ukvarjam z usmerjenjem športa v slovenski vojski. Sogovorniki pa so si bili glede nečesa enotni. Ne glede na to, kako dolgo traja kariera športnika, ima zgodnje vključevanje otrok v športne aktivnosti zanj le pozitivne posledice. Šport prav zagotovo na vsakega otroka vpliva v tem smislu, da se nauči reda, discipline, spoštovanje urnikov in pridobi neke navade, ki jih potem lahko s pridom uporablja in v šoli, in pri študiju, in v daljnem življenju. Ker se naučiš v športu, nikoli več ne pozabiš, dodaja.